Kuvarjeva je zgodovinska, mislim, zgodovinska ulica in nosi ime zgodovinske osebnosti. Trubarjeva ulica je moja najljubša v Ljubljani, zato ker ko greš po Trubarjevi, vidiš vse te grafite, restauracije različnih držav. Se mi zdijo tudi ljudje bolj sproščeni, bolj nekako odprti na tej ulici. Najmaj to res, je to samo moj vtis, ampak nekako se mi zdi, to je najlepša ulica v Ljubljani. Prijetno nam je tele na Trubarjevi, moram reči, je zelo tako, ljudje prihajajo v hiše eksperimente in rečejo, tle pri vas se počutimo kot doma. Jaz pa lahko rečem, da tle na Trubarjevi je eno tako prijetno vzdušje, da se tudi mi počutimo kot doma. Poseben vibe. Zelo, zelo poseben vibe, sploh poleti recimo, ko sediš od zunaj. Dovolj, da sediš od zunaj in se imaš in ti je zabavno in ti je prijetno. Trubarjeva ulica se mi zdi nekaj posebnega, drugačnega, kot je na Mala oaza v Ljubljani, tako kot je Metelkova, pač mi smo bolj tako alternativne duše svobodnih nadzorov. Zdaj zelo multikulti zadnjih, recimo, 15 let, ko pred bilo je nekaj, bi rekel, tujcev, nekaj rubanski slaščičari, pa še kaj podobnega. Zdaj pa, če gre spoh na drug konc, imaš vse sorte. Tle že soseda Korejka tamle. In tle se najdemo in jaz nikoli ne grem v staro Ljubljano ali na tržnico pod Arkade, neki pikend, vedno sem hodil sem v falafel, pa v Ošo, pa v kuhno, pa v Tandori, pa v Reformator. I like the fact that in such a small place there's such a diverse offer. People who not only offer diverse things, but people themselves who are running these, you know, businesses or enterprises are diverse, you know, from Lebanon, Africans, Arabs, etc., etc. That I like, that I value. Kot sem dejala, je moj oče palestinec, odtud tudi ideja po predstavitvi arabske kulinarike oziroma nasploh kulture v slovenskem prostoru. Od nekdaj smo si želeli predstaviti falafel tudi pač slovenskemu narodu. Čeprav noben od nas ni niti gostinec, niti kuhar, smo se nekako pogumno odločili za ta korak. Libanonske demeze so nastale v bistvu, so v nastajanju bile že praktično 20 let. Prvo kot neka moja vizija, dejansko pa obstajajo zdaj teče peto leto. Nastale so iz ene moje želje, da bi približala ljudem hrano, ki je meni blizu, odkar sem se rodila. Kuhna se je rodila v najinih mislih na podlagi stvari, ki sva jih počela prej in na podlagi mogoče podobnega razmišljanja, kakšne stvari si želiva, da se v naši družbi tudi spremenijo. Tako sem se pravzaprav tudi spoznala, ko sva delala v nevladnem sektorju, predvsem z osebami, ki so migrirale v Slovenijo iz Afrike in so se znašle v zagati na področju papirjev ali pa tudi po drugih segmentih.
In tukaj sva spoznala ljudi kot osebe, da imajo zelo veliko kulturnega in kulinaričnega znanja. Dobro dan, jaz sem Marija Lah in sem dežnikarica. Moj oče je leta 1966 odprl to delavnico na Trubarjevi 13 kot peti dežnikar v Ljubljani. Jaz sem tukaj od leta 1991. Pristala sem v delavnici zgolj z enim razlogom, ker moj oče je dobil zelo hudo sivo mreno, ni več videl in je rekel, draga moja hči, prideš k meni ali pa zaprem. In sem se odločila, da pridem k njemu, brez nikakršnega znanja. In sem začela delati. Kraft pivo je postalo kar naenkrat, bom rekel, nek trend. Pred 3 leti še ne, zdaj je že, takrat je pa postalo popularno. Po 25 letih pitja, tako industrijskih piv, ki povzročajo hude glavobole naslednji dan. Šlo ljubitelj piva začuti razodetje, ko spije neko kakovostnega, koliko pod hrani, koliko... In ne, tle smo, 3. leto. Vedno sem bil zbiratelj, to moraš imeti po mojem mišljenju, če češ biti starinar, moraš imeti to vse. 89. leta sem uradno odprl podjetje Carniola Antica, se v Jugoslaviji. Prej sem se pa tudi s tem ukvarjal, tako k zbiralstvom, pa tudi prodajal to kot hobi, ne, ker ni bilo drugače možno na teh sejmih raznih. Pred 11 leti, mislim, da je tukaj bilo nekaj faktorjev. Jaz sem bil en čas, sem imel en zdravstveni problem in sem se malce začel ukvarjati s simptomi, pa je to privedlo do nekega večjega interesa za naravno zdravljenje. Medtem je pa prišel en fant iz Egipta, ki je prišel k meni, ker me je našel na naši spletni strani informacije o meni in je prinesel začimbe. V bistvu on je bil na nek način razlog, da sem jaz začel ukvarjati. Sva na začetku organizirala podjetje skupaj, ampak na koncu sem jaz končal s tole štecubico, torej z malo predajo od tega neke inicialne ideje, da bi uvažali na veliko iz Egipta, ni bilo res nič. Ampak je to bil začetek. Rečmo, jaz sem se rodil davno, davno, dosti prej kot Hiša eksperimentov, ampak nekaj takega sem doživel, ko sem bil na podoktorskem študiju v Ameriki, v Albuquerque, v New Mexico. In takrat sem si rekel, to pa rabi Slovenija, to rabi naša regija. Rabimo en kraj, kjer pomagamo ljudi opolnomočiti, oziroma da se sami opolnomočijo s kritičnim razmišljanjem. I definitely like the fact that Rogue is situated on this street at the beginning of the street, so to say. That even adds more value to this street. The whole idea of occupying places like that, I think it's something that that is valuable, and the idea of migrants, refugees, non-documented persons having a place where they can breathe, I think is of utmost importance. Rok je prav gotovo prostor svobode in upora, prostor, kjer kamor lahko pride vsakdo, ki se želi nekaj početi, vsakdo, ki seveda z komunikacijo z drugimi, ne pa tudi prostor, katerem ni lahko, katerem se je treba boriti, da je tvoj glas slišen, da tudi za prostor včasih, pa če rok ni neka raj na zemlji, ne, tukaj tega pač ni nikjer.
ampak je pa nek prostor, ki ti da to svobodo, da lahko ustvarjaš, da si človek. Pač v rogu si človek, v rogu nisi številka, kot si mogoče na upravni enoti, ampak v rogu si človek z vsem, ki zraven pride. Družbe se vedno razvijajo, ko mladi imajo prostor, kjer lahko razvijajo svojo umetnost, svoje aktivnosti, približno nekontrolirano, približno prosto in tako dalje. Metelkova je postala zdaj že nekaj drugega. Metelkova na nek način je postala, na nek način je establishment skor. Rok pa daje prostor tej mladini in tem umetnikom, da na nek način imajo prostor, ki lahko varno stvarjajo. I think Rogue is all about solidarity. If this is not solidarity, then I don't know what solidarity is. You know, basically you have people who come and use spaces, facilities that are available to the benefit of society and themselves, and it's open. So there's a lot of solidarity there, but also amongst people who are here in Rogue, we are working together. Not enough, but this is something that we are working on, doing more and more collaborations together in solidarity. Jaz sem potem tudi sam gotov, sam pri sebi, da v bistvu sem v Rogu lahko ustvarjalen na različne načine. Ustvarjalen sem lahko tako, ko se pogovarjam z drugimi ljudmi o njihovih težavah, o mojih težavah, o drugih svetovih, o drugih pogledih, o politiki recimo. Rok je zelo političen prostor, vemo, da ni dovolj, da se pogovarjamo samo o drugih svetovih, ampak moramo od nosilcev politične oblasti tudi zahteva spremembe, ki bodo po meri človeka, kar je vedno manj. Vedno manj so zakoni po meri človeka in vedno manj se jih izvaja po meri človeka. Ne? Ni se dobro tle preveč navezati na kakšne, ki se hitro menajo, potem pa žalost. Eni so pa konstante, so že tle, odkar sem tle ali pa že dle, ne. So neki tle lokalov, ki je v bistvu soseden Matem Letenco je deloval do 1889, neprekinjeno do par let nazaj, frizerski salon. Torej, če imate firmo, firma ni humanitarna organizacija, torej vi lahko se nasmešite, ste vljudni, olikani in tako naprej, ampak če ne predajate, zapirate. As a social business which is spending some resources working on the social aspects, we do not really get any proper recognition financially. In other words, our taxes are just the same as the taxes for everybody else. Our rent is just the same as the rent for everybody else. Maybe that is one challenge that we face today. So what I would call that the framework, both legal and social, is not really put in place for social businesses to thrive. Zdaj sprememba Trubarjev, jaz ne vem, kako bo vplivala na najemnine, ampak kaj ste, zapirala so se podjetja oziroma trgovinice tudi prej. Stvar trgovine je ponudba in povpraševanje, ne? In tle v tem je dinamika. Marsikdo je tukaj v najemu, jaz ne, na srečo. Ampak marsikdo je tukaj v najemu, se sterilizira ulico, ulica mogoče postane bolj zanimiva za kapital, se zvišajo najemnine in se, lahko da se ne bo zgodilo. Jaz upam, da se ne bo, kljub temu, da jaz nisem v nevarnosti. Pak, mogoče drugi so, kar pomeni, da spremeni, da zgubiš to avtentičnost, to majhno podjetništvo, ki je zdaj zelo prisotno, lahko dobiš, ne vem, kakšne franšize, kakšne take zadeve, ki resnično ne pašajo na ulico, po moje. Ne bojimo se, da bi namesto navadnih trgovin bile to vse neke prodajalne spominki, da bi bile cene vrtoglave. Vse v bistvu to dogaja. Zdaj nas kot nekoga, ki ponuja hrano, ki je zelo blizu turistom, tujcom, ker jo poznajo,
bodi si iz potovanj, bodi si od doma, je v vsakem primeru za naš posel to zelo dobrodošlo. S turisti je pa tako, jaz živim od turistov, sploh tudi s pivnico in ja, rekel, ne da jih ni nikoli dovolj, veliko se naučiš od turistov. Jaz sem se v pivu naučil, ogromno od Američanov, ki imajo dolgo tradicijo kraft piva, butičnega piva. Širijo obzorja, so kulturni, nimamo junk turizma, bolj smo, mi Slovenci, sami sebi v napoto, meni turisti. K meni pridejo turisti, veliko. Jaz imam skoraj čez celo leto odprta vrata na stežaj. Edin, kadar je zlom, jaz potem imam zaprt. Ljudje pokukajo noter, všeč jim je. To ni Adidas, to ni Nike, to ni Emporium, ampak je neka zelo stara popravljalnica žnikov, kjer je ni. In pridajo in pokukajo in se pogovorimo. Včasih niti ne znamo jezika, en do drugega malo si pokrilimo, se nasmejemo en drugemu. In to je to. In so zadovoljni. In jaz sem zadovoljna. I'm open to tourism. I like tourism. I also like to travel myself. And when I travel, I want wherever I go to be some facilities available, right? So on the one hand, I think Ljubljana should be open for tourists. It actually is, in my opinion. I think you see a lot of, especially young persons, moving up and down in Ljubljana. And as far as I'm concerned, that is good. Now, there are other issues here. For sure, what I've noticed is that the prices of rent have gone up. It is very difficult to get an apartment in Ljubljana, especially if you are a foreigner. And that is also a result of tourist industry's activities, you know, Airbnb and stuff like that. Količina turistov, če pač spremljamo, je iz leta v leto večja. To sam to še poslušamo, ne? Ljubljana je pa presegla, vsaka iz leta v leto, ne? Ti vidiš gruče ljudi, ki se samo sprehodijo po Trubarjevi, ki nima časa tudi ene kave spiti. A ne? Ljudje, ki imajo lokale, se pač pritožujejo v tem smislu, da ljudje hodijo samo na WC. On nima časa tudi ene kave spiti. Tudi tak človek se tudi pri njem ne ustavi, ker nima časa. To je dvorezen meč. Po eni strani si želimo čim več turizma, turizem nam lahko prinese finančno, rečemo, blaginjo, po drugi strani nam pa lahko prinese neko množičnost, neko gnečo. Mislim, da je stvar v tem, da se mi odločimo, kaj hočemo, ne da drugi odločajo za nas. Ulica je potrebna obnove, ampak je potrebna tehnična obnove, to pomeni nove kanalizacije, mogoče ravnanje terena zaradi tega, ker težko daš mizevan in tako dalje. Ta del definitivno dobro došel. Strah pa me je, da bi prišlo do sterilizacije ulice, tako kot se je zgodilo v Stari Ljubljani. Ko malo zgleda vse skup kot Disneyland, kar ni niti približno blizu realnosti. In predvsem je tega strah. No. Upam, da so bili urbanisti in tisti, ki so to planirali, videli potencial ulice, oziroma ne samo potencial ulice, enostavno ulice in njeno identiteto in da ne bojo posegli v to. Leto, kako hitro se spreminja svet pa mesto, pa to nisem zelo optimističen. Kamorkoli pogledamo, pogledamo na Trubarjevo, pogledamo na begunsko vprašanje, pogledamo na vprašanje revnih v Sloveniji, pogledamo na te socialne transferje, kamorkoli pogledamo, prej se ugotovimo, da gre vedno bolj za to, kaj želi ta neoliberalistična agenda, vse manj, kaj je dobro za ljudi. Žal je tako. Mi neke stvari doživljamo malo za časom. Jaz se spomnim, ko sem jaz bil v Ameriki, v tem študiju v Albuquerqueju, takrat podoktorskem študiju v Albuquerqueju, so bile tam te shopping malls, ne, se pravi nakupovalni centri, pri nas še ni bilo ne duha, ne sluha o tem. In meni je zelo fascinantno tisti, ko sem v ta mall prišel, sem mi zdel, to je res lepo. Ne. Krati so mi pa lokalci rekli, ja,
mi pa nikoli ne gremo v te shopping centre, zato ker se zavedamo, da so ti shopping centri, da ti uničujejo drobne obrtnike, drobne ustvarjalce v samem centru mesta. In s tem, ko se gradijo ti nakupovalni centri na obrobju mesta, ti pravzaprav uničuješ središče mesta. Če pogledamo ameriška mesta, ko oni rečejo downtown, ne, ali pa neke vrste center mesta, je prazen, tam ni ljudi. Tam so banke, tam so neke poslovne zgradbe, to so mrtvi kraji čez dan, oziroma mrtvi kraji čez noč, samo takrat, ko ljudje grejo v službe in služb, so ljudje na ulicah. Ne? In potem, ko sem prišel, se je tle začel z BTC-jem in se to na veliko čudovito, ne vem, ta slogan je meni grozoten. Mesto, kaj je že zabava in nakupov, pa kaj je to zabava in nakupi, kaj je to? A to je zabava, pa lahko drugi zabavamo, ne? Pa da lahko danes pa lahko še celo do polnoči nakupuješ. Si želim čim manj nakupovati, pa čim več ustvarjati. Je pa ja, in mi gremo tudi na nek način, za prenovo ni nič narobe, ne? Sam, ja, so neke posledice, čeprav ne bi smeli biti. Res je, s tem, ko bo Tuber prenovljena, bo postala mogoče lepša na nek način, bolj atraktivna, glede na druge ulice, verjetno bo več prometa tukaj in verjetno posledično bo cena nekih najmin tlele narasla, ampak tle je v nekih zdravih državah, mogoče, kot sem prej rekel, stvar nekih subvencij mesta države, ki pomaga trgovinam, ki dajo neko identiteto kraju samemu, da priskočijo na pomoč, če to želijo. Če pa pustijo, naj se stvari postavijo v neko ravnovesje samo po sebi, brez nekega koncepta, pol seveda pa igra, pol pa kroji usodo samo denar, ne? Nič, noben plan, ampak samo denar. Zdaj, smo mi dovolj, a že dovolj znamo kritično razmišljati? Je spet to vprašanje, ne?